Nas stal, ker sem dolžan še nekaj odgovor, oziroma kratko pojasnilo glede tega dogodka, ki se je zgodil 12.7. To je prijateljska nogometna tekma med NK Maribor in NK Cibalia, kjer je prišel do konflikta med navijaškimi skupinami pred tekmo. To je nekaj informacije, so vam bile posredovane, ampak v bistvu par je stal, ki se je zgodilo. Tekma, ki se je takrat oziroma tega dne odigrala na nogometnem igrišču tukaj v Mariboru, je seveda bila ocenjena kot nerizična, oziroma kot tekma ni bila ocenjena visokega rizika, zato je v skladu z izdelanim načrtom pač so to varovanje opravile redne patrulje oziroma dodatne patrulje, ki so bile dane v načrt varovanja te tekme. Skratka, do konflikta je prišlo potem na tej cesti v prihodu navijačev Hrvaške, ki so opazili ob rekel, na teh klopcah navijače NK Maribor, napotili so se v smeri proti njim, v bistvu z namenom izzivanja konflikta. Navijači NK Maribor so se razbežali in se potem po nekem kratkem časovnem zaporedju ponovno združili z ostalimi navijači, tako da je bila največja skupina, potem vseh teh skupin navijačev. No in potem je pa seveda prišlo do tega konflikta oziroma pretepa, ki je vsem dobro poznan. V tem pretepu je seveda bilo potem, dve osebi so bile hudo telesno poškodovane, pet oseb je bilo pa lahko telesno poškodovane. Zakaj podarjam to? Ta granitna kocka, ki je dobo navijač domač, oziroma Slovenc, to je glavo, bi lahko seveda pomenila tudi, da bi imel nekoga mrtvega. To so resne zadeve. In seveda potem, ko bi bil nekdo mrtev, potem bi se pa vsi zdignali, kaj se dogaja. Tudi ta navijač iz Hrvaške je imel zlom roke, torej tudi hudo telesno poškodbo. Zato želimo opozoriti na to, da v bistvu nasilje na športnih prireditvah je globalni problem. To je problem celotne sveta. Italijani vidimo, koliko je mrtvih. Hrvaška, Anglija, Avstrija, Nemčija, Švica, Poljska, mislim, akutni problem v vseh držav. Seveda, če policija upozori na ta problem, je to neka, ne vem, vse po mojem oceni, zelo resna zadeva. Dobro, kakorkoli se potem zadeva polemizira v medijih, da to se ne mislim spuščati, rekel bi samo to še. Da, v bistvu je bila podana ovadba zoper 12 državljanov Republike Slovenije in pa 31 državljanov Republike Hrvaške ter zoper neznane storilce. Kazenska ovadba je bila podana po 301. členu drugem odstavku, sodelovanje v skupini, ki stori kaznivo dejanje, v kateri je pač kdo hudo telesno poškodovan oziroma kdo umre. Ugrožena kazen je zapor do 3 let. Skratka, v tej zadevi seveda je zadeva zdaj zaključena z kazensko ovadbo. Naš cilj in pa namen je pa seveda, da se takšni dogodki v bodoče ne bi dogajali. Žalostno, v bistvu bo to, da bo moglo priti do nekih tragičnih dogodkov. Ne? In dejstvo je, da ta tekma, ki se bo jutri odvijala, katero bo kolega zdaj vam tudi predstavil, je en zelo, mislim, tekma visokega, zelo visokega rizika ali pa najvišjega ranga. Temu prevenu seveda smo mi tudi pripravljeni in seveda bi pozval oziroma apeliral na vse navijače, da v bistvu res pridejo z nekim športnim žarom, športnim navijanjem, ne pa z namenom iskanja konfliktov oziroma pretepanja. Da so to problemi oziroma da se tega seveda tujini že dolgo zavedajo, je jasno. Po nas je seveda še to vse nekje zavito in pač zadeve jemljamo kot neko mladoletniško razposajenost, ne, daleč od tega. Tu ne gre, tu ni več mladoletniška razposajenost, to je zgodovil tisto, ne, tu gre za neko vrsto hudiganizma. In jaz upam, da bomo skupaj nekako preprečili to, da ne bo prišlo do takih res tragičnih dogodkov. To bi jaz imel v zvezi s tega dogodka, skratka zadeva z naše strani je podana kazenska ovadba na okrožno državno tožilstvo, zoper te osebe, kot sem prej navedel, seveda je pa zdaj stvar potem nadaljnega preiskave v tem predkazenskem postopku, kako bo zadeva potekala.
Tako da, to je to, zdi nekaj bilo pogovor oziroma vprašanj. Te prve informacije, ki smo dali mi v medije, ne, definitivno je to bila informacija na podlagi nekaj tistih prvih informacij, ki smo jih dobili s terena. Na podlagi seveda potem pregleda vseh teh kamer, kar je bilo možno pogledati in seveda nekaterih posnetkov, se je ta stvar skristalizirala in je postalo vsem jasno, zakaj se v tem primeru šlo. Ne. Tako da jaz mislim, da smo policisti naredili vse, da smo v bistvu ugotovili to materialno resnico in da je zadeva nekako z naše strani zaključena.